Lepo pozdravljeni in dobrodošli v prvem letošnjem podcastu. Zdravje in dobro počutje sta zimzelena nit naših življenj in rdeča nit naših oddaj, ki jih še vedno lahko najdete na YouTube kanalu. Nekaj novosti najdete tudi v naši spletni trgovini. Ja, življenje teče, svet se vrti naprej in znova so tu tudi olimpijske igre. V Pekingu se je zbralo blizu 2000 športnic in športnikov iz 191 držav, med njimi tudi 47 Slovenk in Slovencev. Lahko bi bil tudi tam, a je z nami, tu in zdaj. Štirikratni olimpijec, biatlonec Klemen Bauer. Lepo zdrav, Klemen. Živjo, Urša. Je bilo kaj oklevanja glede mojega povabila? Niti ne, v bistvu samo, da so termin najdla, pa sem se z veseljem odzval, tako da. Hvala, z veseljem sem v tvoji družbi. Je bila pa odločitev glede udeležbe na olimpijskih igrah v Pekingu precej težja, kaj ne? Ena najtežjih v življenju, kot smo lahko prebrali. Ja, ta odločitev pa ni bila tako enostavna. Težko rečem, je bila najtežja, ne, definitivno pa je... V bistvu bila težka, predvsem, ko je prišlo spoznanje o sami odločitvi, no, je bilo nekaj malo slabše prespanih način, ampak na vse zadnje, mislim, da sem se dokaj hitro odločil za odločitev. Zakaj je torej takšna odločitev? Enostavno, odkar se je začela, dajmo reči temu, globalna družbena histerija. Nisem želel podleči temu splošnemu, masovnemu, nekako bi rekel, vodenju, oziroma želel sem živeti normalno, kljub temu, da je da nas pač to spremlja. In pogoj, ki je bil potreben za udeležbo na igrah, zame pač ni bil sprejemljiv, predvsem ne na tak način, kot je bil zahtevan, in na določen točki je bilo treba reči, ja ali ne, in seveda jaz sem se odločil tako, kot sem se, in z odločitvijo trdno stojim, sprejemam tudi vse posledice tega in mislim, da sem se pravilno odločil. Je bilo morda kaj strokovne podpore ob teh odločitvah športnic in športnikov? Kaj storiti ob tem edinem pogoju, ki daje zeleno luč nastopu na olimpijskih igrah, največjem športnem dogodku na svetu? Ja, v bistvu treba vedeti, da veliko alternativ ni bilo na voljo. Ena izmed njih je tritedenska karantena, ki bi jo preživljal v neki zelo majhni sobi na Kitajskem, 3 tedne pred začetkom igr, kar vemo, da ne bi imel nobenega smisla potem nastopati. Treningi bi bili onemogočeni in seveda to je tako odpadlo. Tukaj je še zdravniška izjema, ki je bila mogoča, ampak pod zelo smešnimi oziroma hecnimi res pogoji. Na podlagi nekih kontraindikacij prvega odmerka, tako da se pravi, v primeru poskusnega zajčka in potem negativnih posledic bi bil upravičen do medicinske izjeme, kar pa seveda spet ni sprejemljivo, in tako je preostalo samo še ta zadnja varianta. Veliko nam je bilo svetovano, da je priporočeno oziroma kakorkoli, ampak, tako kot sem rekel, no, sem se odločil. Pa se pravzaprav sploh kdo poglobi v razmišljanje športnikov in športnic? V kakšni vlogi, težki vlogi glede odločitve, glede svojega zdravja? Trenutna je situacija taka, ne samo pri nas na svetu, večinska, govorim, ki zagovarja to oziroma podpira, svetuje kakorkoli, ne, in tudi se pravi, domača stroka je na strani tega, dajmo kar reči, masovnega cepljenja, in v bistvu gre za neko enoumje in seveda prostora za neke
kontra strokovne argumente niti ni. In, na koncu ostaneš sam. Ne bom rekel, da sem bil deležen kakšnih posebnih kritik, enostavno so sprejeli moj odločitev vsaj to, no, mislim, da tukaj je bilo korektne, ni bilo pa, da bi rekel neke podpore na drugi strani za moj odločitev, kar se tiče krovne organizacije in pa mogoče tudi nekih kolegov športnikov. No, vse zadnje sem osamljen primer, saj kar se tiče teh olimpijskih iger in slovenskih športnikov. Tako da, ne vem, niti se nisem mislil izpostavljati posebej. Enostavno sem rekel, tako sem se odločil in tukaj sem nameraval zaključiti in tudi po svoje sem. No. Tako da, to. Ampak prav je, da se tudi v slovenskem prostoru takšne stvari slišijo. Kot si rekel, enosmerna pot vodi v tem primeru le na olimpijske igre, ampak kakšnih razprav o tej tematiki praktično nikjer ne zasledimo. Ne? Verjetno ja, imate malo, veliko... Malo je tega, ravno zato sem še bolj presenečen, no, da tako dolgo časa v bistvu gre vse skupaj samo v enosmerno. Jaz to večkrat rečem, ta masovna hipnoza tako močna, da se počas se mi zdi posamezniki prebujajo in enostavno pač jaz sem verjel od začetka, ko sem stopil v tekmovalno sezono spomladi nekako, da to ne bi smel biti pogoj oziroma da ne bo in šele potem jeseni, mislim, da je bilo oktobra, ko je bilo to strani MOK-a in ostalih organizacij nekako objavljeno, da bo pogoj, sem videl, da to pa res ni nekako primerno in takrat se mi je kar malo v enem trenutku sesulo vse skupaj, ampak kljub vsemu ustrajen in grem pač naprej. Ja, na začetku leta je bil tak velik primer vaše zgodbe Novak Djokovic. Vsa svetovna javnost je spremljala njegovo dogajanje v Avstraliji. Vi ste zdaj ta slovenski osamelec, če lahko temu tako rečem, pa vseeno somišljenikov imate pa vsaj glede na odziv, sicer nekateri pravijo neresnih socialnih medijih, kar ogroman, ne? Ja, res je. Če se navežem na super šampiona in tudi res vrhunskega športnika in človeka Novaka Djokoviča, moram priznati, da pred tem dejanjem nisem bil njegov velik fan, čeprav sem spoštoval njegove športne dosežke, spremljam tenis in večkrat sem bil na strani Federerja Nadala, kot pa na njegovi strani. No in s tem dejanjem pa mislim, da je v meni dobil še enega navijača več, pa ne zato, ker se je, rečemo temu, uprl sistemu, ampak pokazal je vse zadnje. No. In tudi od takrat naprej je bilo meni malo ali pa precej lažje, no, ker vidiš, da dejansko nisi sam, čeprav nas je malo ali pa jih je malo in tudi ne vem, kaj bo moj zgled naredil zdaj v prihodnosti, bomo videli. Ja, kje pa se je začela valiti, se mi zdi. Vse, ja, da se pogovarja o tem. Raz bi to izpostavil, ne, tako kot sem tudi v zapisih napisal, daleč od tega, da bi na kogarkoli kazal s prstom ali pa igral žrtev, daleč od tega. Pač tukaj gre samo za to, za svobodno odločenje, za mogoče tudi za to, da prebudim vsakem posamezniku to, da pa vsak ima svojo glavo, da na konc koncev se lahko vsak odloči sam, pa ne govorim tukaj za to, ali je nekaj dobro, ali ne, ampak... Možnost izbire, da ja, je pač vsak. Tako, ne, enostavno, da pač, če vsi nekaj delajo, še ne pomeni, da moraš tudi ti, ne, nekako to je to sporočilo. Pa ne samo v zvezi s tem, tudi v zvezi z ostalim, ne vem. Če vsi hodijo v McDonald's, recimo karikeram, ni treba, da greš tudi ti, ne, ali pa karko, ne. Ali pa
zaradi mene ima lahko 100 ljudi ali pa 99 ljudi od 100 iPhona, pa jaz ga pa ne bom imel, ne, recimo, zakaj bi ga imel, recimo, ne, ker vidimo, da gre svet vse bolj v to smer, ne, in tako, no, bomo videli, kaj bo to, pa ne, kar se pa tiče, ja, podpore, no, ko si glih omenila, je pa presenetljivo, res pozitiven odziv, praktično 99%, kar je bilo sporočil, kar sem uspel, no, sploh, ker je bilo tega res kar velik, je bilo pozitivnih in sporočil podpore in tako naprej. Jaz sem prepričan, da ne vem, če sem v kakšnem športnem svojem uspehu, kdaj je doživel tak pozitiven odziv, tako da res brez nekih, samo nek skromen zapis, ki sem se odločil, da ga objavim, ker na vse zadnje, po tistem, ko so mediji to mojo novico objavili, se mi je zdelo pravilno, da se oglasim tudi sam, da s svojimi besedami podkrepim svoje dejanje z besedami, za katerimi stojim in to je to, no. Četrti ste bili na olimpijskih igrah v Vancouvru, še prej udeleženec olimpijskih igr v Torinu 2006, pa 2018 v Pjongčangu, 2014 v Sočiju, štirikrat na olimpijskih igrah, letošnjo sezono si, kot si dejal, šel z mislijo, da boš olimpijski udeleženec tudi tokrat, kaj pa zdaj, sezone zagotovo še ni konec, ne? Ampak ja, je na nek način stres ves čas prisoten. Ja, se, tako kot sem rekel, želja je sigurno bila, to bi bile moje pete zaporedne olimpijske igre, kljub temu, da sem v jeseni svoje tekmovalne kariere, sem prepričan, da bi, da sem še sposoben vrhunskih rezultatov, čeprav je bila marsikakšna kritika tudi to, da nisem več v najboljši formi oziroma v najboljših letih in da sem tudi zato sprejel takšno odločitev, kot sem imel tukaj lahko vse dvomljivce popravim, da tudi če bi bil ne vem kakšen velik favorit za olimpijsko odličje, bi se odločil povsem enako, to lahko povem iz srca, iskreno, ker na vse zadnje ti noben ne garantira, sploh manj v našem športu, medalje, dejavnikov je preveč. Tako. Pa tudi, če bi jo, verjamem, da to ne bi imel take vrednosti kot odločitev, ki sem jo storil. Vem tudi, da bi imel možnosti z ekipo, zdaj skupaj s fanti, mislim, da smo v zadnjih letih pokazali, da smo lahko ob ugodnem razpletu tudi v boju za medalje, ampak vse to pač, kot sem rekel, ni odtehtalo te moje odločitve. Z nastopom na igrah, ki pač niso samoumevne, ne, zato se je potrebno doseči določene kriterije, če ne bi bilo več kot 47 športnikov iz Slovenije na olimpijskih igrah. Ja, pa jih je predvsej manj kot na prejšnjih. Ja, bi verjetno postal tudi športnik, slovenski športnik z največ nastopi, ampak to, kot sem rekel, vse te stvari so v primerjavi s to odločitvijo nepomembne. Kljub temu pa tako, kot sem rekel, v sezono sem štartal normalno, tekmoval, kjer je bilo to mogoče in tudi nameravam še do konca sezone izkoristiti to celoletno delo, namreč mi biatlonci se pripravljamo od maja do novembra in potem tekmujemo v zimskem delu, no, tako da vse to delo bi rad še izkoristil, nadgradil, no, vse zadnje pa mogoče bojo zdaj športniki prišli z olimpijskih iger psihofizično utrujen, jaz pa svež napadam visoka mesta ob koncu sezone. Tako da to je, kar se tega tiče. Ja, ja, v Pekingu bodo morali biti športniki ne le psihično in fizično pripravljeni, ampak tudi cepljeni. Ja. To je tista stopnica, ne, za nastop na olimpijskih igrah. Ampak že zaradi tega igre v Pekingu bodo nekaj posebnega oziroma drugačne. Ne? Kje pravzaprav lahko vidimo še smisel tistih pravih olimpijskih iger oziroma tiste romantike športa, kot ste tudi sami zapisali oziroma si zapisal? Ja, res je, v zadnjem zapisu sem se dotaknil tudi te teme, namreč vrhunski šport sem vpet v bistvu celo življenje od majhnih nog pa potem nekje od 20. leta v res ta vrhunski šport. Za mano je 16
tekmovalnih sezon na najvišji ravni. In v bistvu ves čas, ali pa zdaj recimo proti koncu karijere, pogledaš malo nazaj, kako je vse skupaj se tudi na svoj način spreminjalo in se razvijalo v narekovajih. In ugotoviš, da je prišlo do določenih sprememb, pa ne zato, ker si ti starejši, pa tako naprej, ampak dejansko se šport vedno bolj smerja v ozko neko osredotočenost v profesionalizem in tako kot sem napisal, ja, vedno manj je prostora za neko romantiko, za druženje, vse to, kar je krasilo recimo že samo 10-20 let nazaj. Vse obšportno dogajanje, druženje športniki, ne vem, izmenjavanje izkušenj, informacij. Že samo po sebi je šel šport v to smer, zdaj v tem času te histerije pa je v bistvu se skupaj še bolj prišlo do izraza. Športniki dejansko gledajo samo tla z maskami čez obraz in praktično niti ne vidiš več. Vsak športnik je teoretična grožnja drugemu, ker nihče ne ve, kdo je zdaj potencialni prenašalec in res že zadnji dve sezoni meni že samo s tem v ozadju mi je težko včasih odpotovati na tekmovanja in biti v teh tako imenovanih mehurčkih, ob čemer me tudi spreletava srh, ker no vse zadnje, kakšno je to življenje v mehurčku. Zdaj, če pogledamo no vse zadnje, tudi na olimpijskih igrah je vse skupaj kot en tak zapor, taborišče, ne vem, ne moram drugače reči. To dejansko tako izgledajo. Ker dejansko športniki nimajo izhoda ven drugam kot na svoje tekmovališče in nazaj do olimpijske vasi, kjer so pod stalnim nadzorom dejansko. Lokacijo imajo vključeno, testirani dvakrat na dan. No, če ste videli tudi, kako izgleda jedilnica, jedilni prostor, ne. Mislim, vse to je v bistvu še veliko hujš, kar sem si jaz predstavljal pred odhodom tja, no. In ob vsem tem se tudi sam sprašujem, ja, kam so zginile te vrednote olimpizma, ta prvinskost, ker roko na srce, mislim, da se odmikam od tega. Res, tudi na konc koncev vsi bi morali imeti enake možnosti, pa jih nimajo, ker pozitiven izvid ni enaka možnost. Če vemo, da je športnik brez simptomov zdrav, ob tem, da mu pač ta test, ki kaže plus, onemogoča nastop, za katerega je delal ne samo eno leto, ampak celo štiri. Tako da to je, kar se tega tiče. No, v vseh teh pogojih vendarle ves čas tudi prisotnost strahu, da ne bo prav test pokazal, ja, tega pozitivnega izvida. Ne? Točno to, ne. Zadnjo obdobje sem tudi sam opazoval svoje kolege, so tekmovalce, pod kakšnim stresom so, ne zaradi pričakovanj pa nastopov, ampak predvsem tudi zaradi recimo strahu, bojazni pred morebitno okužbo, ki bi vse zadnje omogočila nastop in mislim, da to ni prav, no. Ne vem. Še en dokaz več oziroma zdaj res vidimo, da se tudi šport uklanja moči in denarju. Kaj to pomeni za mlade, ki prihajajo v šport? Ja, kljub vsem tem omenjenim dejstvom, no, ali pa opažanjem, jaz poskušam ostati optimist. Verjamem, da je vse en šport nudi več dobrega kot slabega. Od nekdaj sem tudi verjel neko simboliko olimpizma ali pa športa, ki povezuje. Navdihuje, nekako, ne? Tudi. Tako navdihuje, premaguje vse prepreke, ne vem, ruši zidove in tako naprej. In tudi sam pač sem se
se večkrat vprašam tudi v nekem smislu svojega početja, kaj kot športnik naredim dobrega, ne samo zase, ker vemo, da vrhunski šport je v prvi vrsti zelo egoistično dejanje, večina ali pa lahko bi si trditi vsi športniki delajo to zaradi sebe v prvi vrsti in šele potem za državo ali pa za kogarkoli drugega oziroma predstavljajo, zastopajo državo. Enostavno se potem to lažim, da mogoče pa s tem svojim dejanjem gledalcem pred TV ekrani ali pa na stadionih za tistih nekaj trenutkov pričaram nek drug svet, kjer se umaknejo iz recimo nekega vsakdana. Skrbi in tegob. Dejansko zabavanje množic, po drugi strani pa še ta del, ki se mi zdi, ali pa saj sam iščem to lažbo, da s tem svojim dostovanjem vsem kažem nek vzor oziroma neko pot mladim športnikom ali pa mladim ljudem na splošno, ki vidimo tudi vedno bolj tavajo v nekim brezciljnosti, sploh zdaj v zadnjih dveh letih, no, in da ne da bi postali vrhunski športniki, ampak da najdejo nek navdih v športnikih tudi za druga področja, v katerih bi želeli biti dobri. Ne. Pravzaprav smisel svojega življenja. Ne. Ja, tako. Ne. In da vidijo, da pač je sicer potrebno trdo delo, ampak da se da. Ne. In mogoče to dejanje, zato tudi vse aktivnosti, dejavnosti, ki so povezane s promocijo aktivnega življenjskega sloga, sploh med mladimi ali pa športa med mladimi, me zanimajo in na ta način poskušam saj nekaj vrniti tudi nazaj to, kar je pač šport meni dal. No. Tako da, ja. Kaj pa bi dejal na veliko število smrti med mladimi športniki v zadnjem obdobju celo več kot v preteklih letih? Ja, to sicer težko komentiram, ker nisem natančno pogledal nobenih znanstvenih raziskav. Pač sem zasledil neke članke o teh primerih, ampak komentiranje tega bi se rajši izognil, tako kot sem rekel, nerad sodim ali pa komentiram to. To bo verjetno čas pokazal, zdaj šele eno leto od tega množičnega cepljenja, če si navezovala to na morebitno cepljenje. Ja. Tako da jaz upam, da bo teh posledic čim manj in da bojo pač ljudje spregledali brez kakšnih takšnih nepotrebnih dokazov, no, ki bi bili res žalostni. Tako da. Mlade podpiraš, si jim vzor, definitivno. Podpiraš jih pa tudi svojimi dejavnostmi, na nek način posredno povezanimi tudi športom. V mislih imam namreč koledar. Ja, ta ideja je v bistvu se je nekako razvila iz čistega heca, namreč kolega, ki ima tiskarno, mi je predlagal, da bi naredil par koledarjev za svoje sponzorje oziroma podpornike in potem sem iz tega razvil dodatno idejo, kjer bi z simboličnimi izbranimi sredstvi pomagal tudi socialno ogroženim mladim športnikom ali pa bi sredstva namenil za promocijo športa med mladimi, tako da odziv je bil presenetljivo dober, tako da je pa vsejen taka nedolžna akcija potegana kar neki angažiranja in truda, ampak mislim, da je vredno. Predvsem pa ja, rad se odzovam na razne akcije, na povabilo šol, kjer predstavljam šport in svoje delo, svoje poslanstvo in kot sem rekel, delo z najšimi mi je še posebno veseljeno, tako da dokler sem še aktiven, bi tudi na tem področju rad še to izkoristil in na tak način vrnil. Ena od strasti je tudi turno smučanje. Ja, zakaj? Ena od mnogih. Od mnogih, ja. Lahko pa rečem, da je poleg tega na smučeh to v bistvu v zimskem času ena mojih najljubših. Vemo, biatlon je zelo popularen šport in
pred to epidemijo pogosto pred polnimi stadioni, res jaz, ko sem začel, nisem govoril, ne, to je bilo 30-40 tisoč ljudi na stadionu, Nemčija, Češka, Rusija, Norveška, te dežele, ki so tradicionalno res, to je bilo nabito in pač cel čas prvenstva ali pa se to nam je pokazalo, ker poteka 4-5 dni, to vre in buči. In jaz mislim, da to izhaja že od tega, ker sem že mlajši, ko sem začel začetno hoditi v hribe, da sem od nekdaj želel tudi ali pa podreboval neko protivtež temu, temu hrupu, temu trušču in pač, ko greš v hribe, vsega tega ni, si sam s svojimi mislimi in če to združim z užitki, ki jih samo turno smučanje ponuja, potem dobimo zmagovalno kombinacijo, tako da ko je le priložnost, čeprav ponavadi med res v vrhuncu zime, zato do zdaj ni bilo časa, večinoma te zgodnje spomladanske smuke so mi najljubše in v bistvu potem nekje sredi marca pa koncem marca, ko zaključimo s tekmovanji, se seveda z veseljem prelevim v turnega smučanja, dokler je le dovolj snežno, da je zadnje zime so kar radodarne, tudi ne do maja recimo, ali pa potem naslednjo sezono vstopim kar na turnih smučeh, no, tako da to je, ne samo turno smučenje, no, pač hribi na splošno, aktivnosti, ki so povezane v naravi, res hvaležen sem, da živimo tudi v takem okolju, da imamo pred vrati take polikone, ki jih najemno za samoumnevno, ne mrsi kdo zdaj v zadnjem času to izkorišče kot fitness ali telovadnica, ampak jaz še se drugače gledam na to, imam neko spoštovanje do gora, tudi kadar se lotim, ne vem, kjer kolektivnosti, pač nekak posvetim posebno pozornost, no, že pripravi in vsemu. Tako da med drugim bi izpostavil tudi jedralno padalstvo, ne, ki se tudi odvija pretežno v goratem svetu, tako da gorsko kolesarjenje, to so kar stvari, no, ki me nekako držijo ravnotežju, kar se tiče športnih aktivnosti. Ja, Slovenija je res prava naravna zakladnica, naravni poligon za takšne in drugačne gibalne dejavnosti. Imamo praktično odpreš okno v dnevni sobi in si v naravi. Kaj pa bi lahko Slovenci morda vendarle še naredili, da bi ohranili lepo, zdravo, čisto naravo? Ja, tako kot sem rekel, predvsem ta odnos do narave, ne, velikrat vidimo, res imamo neverjetno veliko možnosti, ne, in jaz mislim, že ena taka čist preprosta dejanja oziroma na svet, da vsak, ki stopi kamorkoli s kolesom, peš, s čemorkoli, s močmi, da poskuša pustiti za sabo res čisto nič druge, kot samo svojo sled v snegu in mogoče to. Klemen, začela sva bolj ali ne z olimpijskimi igrami, pa dejva z njimi še končati. Zagotovo jih boš spremljal. Kaj napoveduješ našim športnikom? Ja, igre bom spremljal, ker, kot sem rekel, jaz ne govim nobene zamere ali česar koli, pač sem nekako tudi športni navdušenc, nisem tisti klasični navijač, ki bi hodil na tekme pa navijal za športnike, ampak sam pri sebi pa seveda navijam za vse naše športnike, pač sigurno bom posebej držal za pesti za naše biatlonce in jih spremljal. Verjamem, da so sposobni marsičesa. Olimpijske igre že same po sebi ponujajo priložnost za, dajmo reči temu, za take manj izrazite favorite, možnost za presenečanja in zakaj ne bi bil kakšen od nas to presenečanje. Po drugi strani pa tudi želim tem športnikom, ki so prvi na olimpijskih igrah v biatlonu, mislim, da kar 4 tekmovalci, da ne glede na situacijo, da jim bo to ostalo v nekem posebnem spominu, in da bojo z tega pol tudi znali črpati v prihodnosti in v karieri in pa potem tudi v nadaljnem življenju nek navdih in da uživajo v nastopih, no, zdaj, ker se napovedovanja tiče, pa težko, no, tako kot sem rekel.
Bomo videli, ne. Klemen, ti si na vdihu sem nam, tudi v tem podcastu si zagotovo pustil sled, upam in verjamem, da bodo številni Slovenke in Slovenci videli in si ogledali ter slišali tvoje besede. Hvala še enkrat, vso srečo naprej in naj bo zdravje še naprej vodilo tvojega življenja. Da. Hvala, Uršula, za povabilo. Vsem poslušalcem, gledalcem bi pa samo pač zaželil srečno, zdravo in da bi vsaj delček svojih možganov oziroma da bi vsake tok razmišljali svojo glavo in se ne prepustili kar vse poprek voditi samo to. Ja. Hvala, Klemen. Super. Hvala. Torej, srečno, zdravo, svojo glavo, ostanite zdravi in razgibani, poskrbite za zdrav duh v zdravem telesu ali po moje za um na krilih srca. Srečno.